Tole je uniforma, vid Pinterič workerja, ne? Lega. Dan se pakirajo. Prva naročila majc. Evo, Jušek, me boš kar posnel. Seveda, bratec. Bom vam pokazal, kako pripravimo naročila. Prvo vzamemo majčke. Gremo dalje. Tole zahvalno kartico dodam v kuvertico. Ker to naročilo vsebuje tudi VP Activewear športno majico, bom dodal zraven še tale listek z izzivom. V kuvertici se še nekaj skrivam, ampak to naj zaenkrat ostane skrivnost. Evo, še zalepimo jo. Bam, zdaj pa damo v majici s kuvertico noter v vrečko. Vrečko še zapremo in jo vržemo na kup. Živjo, dostava na dom, predvejam, da si ti Izak. Ja. Ja, no, evo, sem se odločil, da ti kar osebno prinesem paket, glede na to, da si skor moj sosed, pa ne, en kilometr stran živim. Tako da ja, evo, izvoli. Je kvaj zdaj, se gremo malo dostavljalca igrat, ne? Boš malo behind the scenes posnel, ne? Ja. Wow, reakšne pa to. Ja, samo moram se dobro skriti, da ne bo videl. Ja, da mu ne boš pokvaril presenečenja. Ne sme biti zaigran. Ne smeš ga prestrašati v bistvu, a ne? Tako. Tako da, se moraš kar fajn skriti nekam za kakšno živo majo. Ajde, pičimo. Gremo, gremo. Živjo, osebna dostava za Maksa. Hvala. Evo, bo jaz eno majčko naročil, tako da sem se odločil, da ti jo kar jaz prepelam. Izvoli. In mam je rekla, da greš na Šmarno goro, a ne? Tako da se boš lahko tole majčko kar spodil, že zdaj dal, ne, pa jo ste stilo že kar takoj. Jaz upam, da boš naredil fajn velik treninga v njej, ne? Pa da boš še naprej tako rad hodil, kot zdaj, ne? Super, ma kot ulito, ej, to je to. Ajde, pokaži se. A sta pripravljena ta mala za preizkušnjo, a ne? Sta? Sta, ja, pravite, da sta, ne, bomo videli zdaj. Pa bo vas gonila z domem do konca, a ne, domen? Super. Nač, dajmo se spakirati mi, a? Pa mladina dol vršt, razračunalnike pa v naravo spravljata. Tako, da grejo v življenje. Prej je treba pa še nekaj postoriti in sicer spalna vreča, to je tvoja. Ti to ponovat uporabljaš, ne? Se je strgala, ne? Tako da zdaj... Op, pismo tega ne bi smelo narediti, ampak puh ven leti, a ne? Mislim, da vam kar en celotejp čez zalimo. Da gač pa lahko pokažem, a ne? Evo, enkrat in že bila tukaj sanirana spalna vreča, ne? Tako da tle je bila na taka ful velika zareza drgačem, pa je ven letel puh, tako da sem duct tape nalimo čez in tole to drži zdaj že kakšen let po moje garma. Tako da bom podobno tlele probal narediti. Bo pa po moje za zimo treba investirati v še eno spalno vrečo, zimsko. Bi bilo kar smotrno, drgač, bom jaz po moje brez prstov na nogi. Ja. Evo, ponudba glede hrane v hotelu Pinterič bo tokrat kar pestra, ne? Glavna jed, sledica, pa zajtrk se pravi. Tako. Ja. A bo? Vse. Bo. Ne bosta stradala, kakor vidite, ne? Ajde, zdaj pa ruzake uprtati na pleča, pa gremo, ne? Danes je nedelja, trgovine so zaprte in taki talenti, kot smo si valjda, včer smo pač pozabili kupiti hrano pa vse, ne? Tako da smo pač dvojno plačali, to je tole. Ja, sem šel zdaj še po sendviče pa po pijačo za izlet na bencinsko. Dostava hrane, kar vzamete si sendviče, evo, te dva sta za vaju. Wow, čak, voda mi upadla. Zapravimo prtlažnik in pičimo. Vsak si je nekaj vzel, ne? Zdaj na bencinski domen je sendviči pojedel, ga ni več. Zginul. Tavala dva pa še mezita. Jaz sem si pa tole proteinsko kavico odprl zdaj. Tako da ja, evo, pičimo zdaj do doline Ločnice. Kakšna so te pričakovanja? Odlično. A mislite, da bo tako si zivo? Seveda. Ja? Ni bilo to glih najbolj prepričljivo zdajle. A mislil pa, da bo tako si zivu? Pa bova, ja. Ko se govori pismo. Kroksi so. Urban ima tudi tukaj le enega izmed najpomembnejših delov opreme, a ne? Tih imaš pa v ruzaku, a ne? Ja, ja. Ti pa tudi. Ja, jaz imam. Mislim, ti si mi ga je navezil, no. Tele so pa tvoji, evo. Odlično. Glej, Domen, sam še tebe čakamo. Ja. Ajde, smo? Čop, gremo! Zdaj smo prišli do izhodišča, se pravi štartal bomo v dolini Ločnici, tako da zdaj gremo pa proti Tošču. Ne vem še, kje bomo točno spali, ampak ko mu je naletel na eno dobro jaso, se bomo pač ukampirali. Ajde, akcija! Stima, gremo! Proti Tošču. Evo, VP Activewear gang začenja po Stolovščino, ne? V akciji. Tako da, smo zdaj barvno usklajeni glede majčka, ne? Ja. No, pa še kratka predstavitev današnjih udeležencev iz leta. Tebe bom spustil. Juša, tudi verjetno, če poznate. Ja. Ne poznate pa Urbana, a ne? A že bil kaj što mojmo videl? Ja. Mogoče se kdaj v zadju pojavil, kaj bi bil pa Juša doma.
glavno Morban je bivša sošolc, sem se odločil, da še njega povabim zraven. Ne? Da bo imel kaj družbe. Da bo imel juž kaj družbe, ker drugač ne bi šel zraven. Ne? Je juž na vsak način hotel še enega prijatelja zraven prepela, pa ne? Ja. Mislim, da smo najdel kopališče za jutar, a? Se ne bo treba en kamer zapela, to poti se bomo skopali. Kak slab, a? Ja. No. Ajde, uizi, uizi. Kva ga žgeta, a? Špolna mularija, noro, ej. Kva, pauza ali ga se dalje? A kar? Ma, dobro. Ja. A gremo naprej? Ja. Kar brez pauze. Pismo. Lidva pa staje, jaz ne moram več. Ta prava Keralca, ja ne? Hajde, gremo, gaz, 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 gaz! Gremo! Hajde, šprint, trening! Požent, mularija! Kaj je zdaj urbi? Noč. Noge bolijo? Mal. Mal? A smo prehitro štartali, a? Ne, urede. Javranje je za punce, a ti punca? Ne. No, potem pa nek javrat, pa gremo, akcija! Gremo, ajde, kaj, gremo. Če bi imel vsak pohodnik še enega domna zraven, nej, mislim to. Ajde, pen, to bi bil, pen, to pen, bi vsak pen, cel gam sratu, nej, kak motivator je ta naš domen, ne. Juš je prehiter, pa je rekel Viteo, Juš, ustav se, zdaj sem dol pa eno vodo not. Vse mi na mest tebe nosimo, kaj zdaj to? Rekl sem o Juš, čak malo, prehiter gremo. Juš, malo bo Luizi, ni me poslušal, tako da zdaj dobi eno vodo v ruzak, dodatno. Pa da ga vidimo, junaka. Tako, ne? Evo, kaj pa ti? Tudi ti hočeš eno vodo? Ne, Urban je pa v redu. Ja sem že rekel, da gremo. A ja? Mirno! Mirno sem rekel! Roke, veš kaj meni mirno pri tabornikih? Takole, da si. Roke ob telo. In da si tiho. In da si na mestu. Oba! Ej, ej, ej! Volno! Zdravo! To je ta vzgoja. Tako. Ja. Tole pa ni glih neki, no. Malo mi srce razbija, ker sem tole zagledal. Tole je pa malo scary. Tole je pa kar creepy, ja. Poberimo se. Ajde, gremo zdaj, poberimo se tle, daj. Tle ni prav zrako se čuti, taka čudna energija. Oh. Gremo stran, raj. Urban je prej me vprašal, če je tle kakšna sedežnica blizu, ne. Ni videti, no. Ja, mislim, da bolj slabo Urban. Tako da treba kar motorčke pognati pa z nokcami priti na vrh. Druge ni. Malo rusi, a? Ja, začele nekaj padati. Pač napovedanje je rahel dašno. Jaz upam, da nov sile. Ja. Drugač, ne vem kva bomo. Ma se še torko imamo, pa se bomo pokrili. Ja, to je čista improvizacija, ampak ajde. Čeprav one dva lahko sta, one da sta toliko mehna, da lahko cela zlezata spodi. Še z njo bi lahko dala uno plahto za ruzak. Ja, sem res. Vsad ga ima eno. Pa sam za nos, pa za oči izrezat. Ja. Takole, zdaj smo že prišli do doma Govejka. Tle bomo kratko pauzico naredili, a ne? Pa, kle kaj za jest. Po mojo bi se najdu, kaj še angolaš. Bolj zaprt zgleda sicer. A ni on čokolino zadostoval? Je, sam imam. Bo kot kohilski ruzek spet na pleti. Ja, le, Juša bi mogla še reč dok, ja. Juš, a? Vemo za naslednjič, ne bomo več ponovili napake. Či sigurno, ta velik ruzak tim da unga ta 50 literskega pisma. Ja, dober greš, kva čem reč pisma, preseneto si me, vice, da si začel laufat zadnje čase. Ja. Ful dobro ti gre, taj pa tudi Urban. Bravo, to je to. Ajde, pičimo! Jaz pa pojdem. And the crowd goes silent. Ajmo z malo več energije. Prosim več kenga. Ajde, ajde, leve še en, to! To! Ajde, strike! Pa je zdaj vzgojitelj domen, vse pod kontrolo. Je. Mali so pridni, lačni predvsem. Ta mala dva sta nama že pobegnila, tako da. Lej, kada naju nije, ona da bi kar šla. Tole drevo je pa že kar pojedal tole tablo dobesedno. Takole noč že urastel, lej. Tablo mora biti že kar stara, ja. Kakšen je zdaj plan? Vzamemo ta list za streho. Ta list za streho? To pa ne če ušlo, veš. No, pa bolj težko, Urban. Mislim, šlo bo, sam bomo mokri. Jaz mislim, da je zdaj prioriteta base campus postaviti, potem pa vse ostalo. Evo, hodili smo približen urco pa pol. No, povej načrt, kak je. Med te dva. Ja, tem. Med Duna dva bomo zabili tako upogljivo bukovno,
pa še fiksirali štrikom na vsaki strani, pa bomo pa iz vsake strani naslonili take prečne veje gor. Mal je začel kaplat, tako da bomo zdaj dali ruzake na tole še torko, pa potem vse skup še prekril, ne. Danes pa nijema noč v vrečkah stvari, ja? Ne, zato, ker ni bila napove tako slaba, da bo tako padalno. Sej nismo s cukra, a ne? Nismo. Načeloma. Zadnji smo se matrala, jaz tista sekira topo. To pa ja. Tole je pa zdaj update tigrce, a ne? Ja. Sem šel k sosedu. Sem vprašal, če imam kakšno žago za posodat. Pa za vse tiste, ki ste rekli, da kup si žago, kaj to sekiro delaš. Jaz sem imel žago, sam se nam je uničila. In zaradi tega sem imel takrat tisto nenabrušeno sekiro, ja? To je zdaj tako nekako cukr, da bi v GTA-ju naročil uno kodo, ko napišeš, kaj ti avioni z neba pade. To je zdaj čitka od tale žaga. O, rok! Oba, ajde na rame! To! Še, še! To, bravo! Bravo! Ajde, zdaj pa se v to smer. Mal nazaj. Dvigam. Mal nazaj. Ajde, dvigam. Odlično, evo ga. Prečko imamo, zdaj pa sam še palce zmeta čez. Pa imamo shelter, a ne? Ja. To je to. Gremo. Kar nakup liste, kar nakup. Boš ti meni pomagal, Urban? Ja. Evo, zdaj smo dali že prvo čez, tako da zdaj bomo mogli pa kar velik na pridobitne, da bomo lahko naredili celo streho, a ne? Ja. A bo, ajde, greja po naslednjo. Ajde. Ajde, čop, čop. Kar gor. Takole, ja, odlično. Gre, Juš. Gre. To je to. Ajde, pojdi naprej k domnu. Pa veje, kar tjale na levo stran. Tle, ja, takole. Kar preslant, takole, superca. Ajde, naprej devat. Ajde. Rema, rema, rema. Zdaj sem dol še eno tole prečko čest, tako da zdaj bom pa v bistvu prvezil na tele veje, a ne? Ta pa je komat, a? Je. Se pravi, zdaj što takole gor zložil, pa pa kaj veje gor namečemo, ne? To ja, še na tej strani naredimo isto, kot smo tlele. Malo bolj na levo lahko da še. Temelji hotela Pintarič so postavljeni, ne? Tako na tej strani, kot na tejle strani sem zvezil tele prečance. Zdaj pa sam še liste gor namečemo, pa smrekove vejce, tako da naredimo eno tako čim bolj waterproof streho, a ne, če se bo slučajen še kaj vlil. Drugač pa res fajn, da smo še tole ta veliko še torko sabo vzeli. Smo ali stvari spodi, ne, so že kar neki vode nabrali na njoj, ne. Brez nje pa ne vem, kako bi tole sfolgal, ker no vsake toliko časa prije kakšna taka ploha, ne, in nas malo na moč. Kako gre nabiranje surovin za streho? V redu. V redu? Ja, imaš vse pod nadzorom, imaš domna pa Juša pod kontrolo, ja? To bogata. Ja. Ja, no, vidim, da ste že kar nekaj nabrali. Dejva znosim zdajle, dejva zdaj zmeta čisto vse tele liste pa tele vejce, ki ste jih nabrali na tole ogrodje, da naredimo streho. Je tako? Ja. Kepca, bam, gremo. Madonna, kašen kup si nametil teh vej gorej. Ja, hotel Pintarič počasi dobiva svojo podobo, a ne? To pa zdaj že malo bolj zgleda, ej. Hop. Evo, tale stran je že kar fajn zafilana. Notar trenutno takole zgleda. Prostora v hotelu Pintarič bo tokrat več kot dovolj. Zdaj smo se pa odločili, da bomo čez vse skupaj dali še tole šotorko, kar je pač, kar ponoč zna dožvatne. Če bo ful scal, bo tole promočil sigurno. No, evo, takole pa zgleda finalna verzija hotela, ne? Mislim, da je zdaj čas, da se check-inamo, a ne? Ja. Takole, še dom noga. Tako ja. Glih ostal se je kasvila, ej. Dobro, da smo dali še torko, ej. Ja, ne, zdajle je lid začel. Ja. A bo? A? Prit noter, Bano, ne biti nadržil. Lej ga, prit noter. Edin organizacija je pač zdajle na dnu, a ne? Zdajle se bomo. Ja, moramo zdaj malo razporediti, kdo ima kje soba v hotelu, ne? Tako je. Jaz klele klečim v hotelski sobi in... Fajn je, fajn nam je. Kaj štiga, slišiš? Ja, malo pada, se verjetno se sliši, ja. Ja, nič, kaj zdaj? A se organiziramo tle pa? Ja, dejmo se. Pa določimo. Lega. Kdo bo kje spal, lej ga. Glih za glih, ja. Kaj glih za glih? Ja, glih za glih. Zdaj smo glih pred dežem uvidel. Ja, glih pravi cajt smo se tle noc zdaj.
nabasal. Tuda, smo že kaj lačni? Ja, izrazito. Yes. Zalaufamo gorilnik. Čaki, sem preden gremo pa jest, pa je še nekaj treba postoriti, ne? In to je? Boste videli kaj. To je elitna Madonna. Croxy gang, Croxy gang, a ne? Ja. Vid Pintarič approved, obutal je tole, ne? Zdaj pa dajmo si pripraviti večerjo. Zasluženo večerjo, več kot zasluženo večerjo, a ne? To je to, gremo. Hit, ne, ne? Ja. Bravo. Zdaj pa upam, da se podaril. Ja, sem tudi lačen. Ampak najprej ni tamali, jo, ja. Valda. Meši. Dobar tek. Hvala. Kaj, dobro. Jaz bom pa eno pripombo glede hotela Pintarič. Pritožbe? Čaki, jaz ne vidim nikjer knjige pritožb, tako da to ne vem, če bo mogoče. Tlele, kar posnam lepo, prosim. Kaj pa? Signala ni, ne? Ja. No service. Ojojoj, kaj pa zdaj? Si me spet odrezal od sveta, ne? Jaz bi mogel... odrezal, lahko malo bolj specifično povemo, ja. Odrezal od tako imenovanega Tindra, ja. A ne? Ja, v bistvu ne, v bistvu bi mogel imeti sestank z Jeffom Bezosom, ja, seveda. Bodo te tvoje pupe že počakale na jutrišnji dan, no? Načeloma. Jaz si roke grejem. Multifunkcionalna vrečka bi lahko rekel, a ne? O, aj, si prevroča. Daj, no, kako ne lovi, te, če je prej lovil, no, tam 3 metre stran. Gdje nared, da ti bo eno črtico lovil, da me vdajo? Kaj? A ti zgledam kaj čarovnik, ali kaj? Ja, če smo odrezani od cveta. Ja, če smo odrezani od cveta. Kva se pritožuje ta doma, ne? Joj, lejte malo, da ko v tišini lepo mezita. Ene pripombe nisva dubla z njune strani. Ti pa tle, ni interneta. Zdaj bom lej še enkrat airplane mode. Zdaj če bo pa lej začel dela. Searching. Oho! Jelte! Poglej! Jo, elitna Madonna! Zdaj sem bil pa razsvetljen. Ajaj. Elitno, jelte, dve črtice. Ej, a ga domno mal pere, a? Ja. Domno ga mal velik pere. Ej, 3, 2, 1. Ja. A doman ima ene svoje fore, ne? Kar ne jih ima, vidi pa kar uživite v prisluženi večerji. Joj, doman nam zdaj uničuje tle pristan outdoor experience s tem telefonom. Ajde, posprav, takoj. Lek vami kolegi pošilajo. Gerno super, bojo ribe že počakale na jutrišnji dan, doman. Odlično. Dobar je, ful, ves. Pa se pa zdaj dela. Sladica. Še nista dosti ta. Ja, za sladico je vedno prostor, ne? V želodcu, tako je tako. Naš asocialen Tinder, prebivalec hotela. Tinder master. Ok, zdaj pa lulat, kakat, zobe umit, ajde, gremo van. Ne gre pa še nilski konj natočet. Zebe mal. Mal velik. Mal velik, ja. Tako je, ne? Ščurk. Kje je ščurk? Tle, dol. Ja. O, pa re. Hotel Pintarič ima tu pa tam kakšna taka odstopanja, ne? Ja. Pa kaj si pa v spalni vreči, pa kar fajn rata, no, ko lahko rečem. Time to napihnit blazino. Tako je, dajmo napihnit blazine. Laj ga. Halo. 3 imamo že napihnjene, tako da zdaj si bomo pa sam še razporedil po prostoru. Evo, ratal. Na pol, zdaj pa še spalne vreče pa to moramo. Ajde, angažirimo se mene zdaj. Ajde, pa smo fajn zrihtal. Laj to. Dobar je. Kako dobro zgleda, ej. A ne? Juhu. Kaj, za jura je šele 7, vidva pa že najbolj zaspana zgledata, a? Dom sem ful malo spol. Ne moram gledati televizije. Ja, ker ne moraš gledati televizije, si pa kar zaspan rato, ali kva? Mislim, da imam en super predlog in sicer mi omaknemo svojega doma televizije, pa boš prej hodil spat, ne? Ja, ne? Ja, kaj? Lega, kako je zaspan. Sam, da nimaš na voljo unih aparatov, ne, da ni na voljo telefona, pa TV-ja, evo, koliko tratajo za spanje otroci ob normalni uri. To je bil danes pravi žitek, malo delati v naravi, ej.
Tako prav lepo je še pihal malo, pa malo je še ti zdržek bil. Da sem mogel še upraviti klic narave pred spanjem. Kaj zdaj banda? A smo pripravljeni na kaj? Ja, na gnezdanje. Na gnezditev oziroma tako, gnezdanje. Tako. Smo pripravljeni na gnezdanje? Smo. Evo, Urban je tle leže čist motor, zadekan v spalno vrečo. Sam še glavce kuka ven, ne. Kaj se je pa tle gor zgodil? Atomsko bombo raznesel. A, na tvojo glavo. Lajka, zdaj zgledaš ko un, ka nek znanstvenik, ka mu je spodletel poskus, a veš. To, lase. Lajka. Mali, ima dogaja, ja, ne? Ja, ima, ja. Pa si ja. Prav, treba, lej. Ja, itak. A ni dobro? Ej, prav fauš sem vama, jaz nikoli nisem kaj tacga doživel, ko sem bil tako star, ko vidva, res. Zdaj pa sam še mene čakajo. Ja. Mogu sem še par fotk narediti, ko da... Influencer. Če pa ne bi noč pofotkal, posnel, pa... Pa vi ne bi vedeli, da smo mi sploh kle. Tako. Ja. Tako da, ja. Smo vas pa sabo vzeli. Tako rekoč. Ja. A ne? Pusto trake, da spijo, lo. K vam utežim s to lučko, ja, pa s kamero. Dost, gremo spat. A gremo? Ja, ajde, pojmo spat. Ja, tle nekje pušča streha, ampak mislim, da bo to nemogoče sanirati. Pa malo pušča, ja, voda vam na blazini pismo. Evo, točno tle, kako pla sem namestil tole zaščito za ruzak tle na streho, tako da jaz upam, da bo to kaj naredil. Drugač bom imel čist mokre noge. Sledijo pevske urice, Urban že spi. Je zaspal ob mojemu petju, a ne? Jaz pa gličam, pa ja. Snemam storije z... Domen pa ustvarja kontent za njegov Instagram profil. Ja, ful tebe sem dal na story, kako je. Lek, vas je požel lajke. Ja, to je pa res pomembno v tem trenutku, Domen. Ja, gospodična Asja je napisala, da imaš zelo lep glas. Ja, hvala, hvala. Ne boste verjeli, ampak... Čisto vsi so na koncu zaspali ob mojemu petju. Evo, tukaj sta Juš pa Urban, že trdno spita. Domen je pa tudi pred kratkim zaspal. Sem jim zapel eno tako dobro uspavanko zgleda, ne. Tako da imam kar potencial zgleda v petju, ne. Sem jaz kar prijavil na Slovenija, ima talent naslednji let, da požanjam, aplavz, ne. He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights that never die. My father told me. Lahko noč. Dobro jutro, dober dan. Dobro jutro. Kaj zdaj? Urba, jutro. Evo, vsi smo že budni. Pokaž, kak je ura. Daj, pokaž. Kak je ura? Včer smo tako zgodi zaspali. Tako da, ja, je bilo pa vroče, a? Ful, preveč. Ja, brat, ful je vroče. Jaz si mišljel, da tako. Ne tako vroče, je bilo tako zelo, zelo vroče. Mene je bilo lih prav. No, evo. Me veseli, da je vsej en udobno spal v hotelu Pinterič, ne, to noč. Kar res, se pravi, meni je bilo to grob. Jaz sploh nisem mogel zaspati. Jaz sploh v spalki spal nisem, jaz sem ven spal. Jaz sem si jo tudi pol spel, pa jo kot kouter uporabil. Temu hotelu vid Pinterič dam 5 zvezdic. Oh, no, to je pa lepo slišati. A ti dam knjigo pohval, da boš kaj not napisal. Za me tudi 5 zvezdic, res je tako fajne. A, ne. Za me daj pa knjigo pritožb. Ja, lega. Domnovim standardom je težko ugoditi. Zdaj čist fajn, ne. Dobro jutro ponovno. Evo, zaspali smo še za 3 ure. Vse jaz sem, vidva tudi. Ja. Veš, kaj je najboljš tega, ki si delomrzneš? Najboljša stvar, ko ostaneš, kadar hočeš. A ne? A spati greš, kadar hočeš. A ne? Brez delnoži, a ne? Ja, tako. Ta mala domata počitanca, mi dva so pa brez delnoži, a ne? Tako. Tako, ja. Evo, dajmo narediti še... 360 stopinski razgled bivaka, ne? Še enkrat res, hvala Bogu, da smo imeli šotorko, drugač bi nam trda predla zaradi dežja. S temile dobli smo jo malo obtežili, da je ni glih odpihnal. Zdaj smo pa spet pri vhodu. Evo ga. Dobar tek, fanti. Hvala. Pakiranje in progres. Hotel Pinterič bo kmalu postal prebivališče za medvede in za divje prašiče, kaj ne?
Mi ne sodimo sama, ne. Saj ne za dalj časa. Ja. Za kakšno noč, dve, ja. Pa bojo pa že drugi prebivalci not prišli. Ja. Kaj zdaj mularija? Se sta sam shecala tamle ali boste videl pomagala kaj pospraviti? Gremo pomagati. No? Ajde, tole še zložimo, pospravimo tako, kaj je bilo, pa pa lahko se igrata. Čeprav pa litak nota imela cajta se igrat, ko ste se upihala dol po klantu. Ja, ja. Ja. Lej, koliko je vid priden. Ajde, zloživa, juš. Stegan. To, ko bom pol dol šel, a to se šteje za še en trening. A za VIP Pinterič izziv misliš? Ja. Za VIP Activer izziv? Tole pa čist sigurno se našteje za še en trening. Hotel Pinteriča treba pustiti v takem stanju, kot je bil preden smo prišli sam, se pravi. Takrat, ko ga še ni bilo, a ne? Zdaj pobiram smeti, ko smo jih pustili, a ne? Ajde, šotorko dol. Opa. So pohištvo našega hotela smo znosili ven, tako da je zdaj le noter čist prazen. Edin, kar še moram narediti je, da tele štrikce vzamem. Ne. To je to. Pospravili smo vse, kar smo prinesli, ne? Ja. Zdaj pa v dolino. Čeprej pa smo šli skopati tiste tolmunčke. Ja. Ob poti, a ne? Da bomo videli, če sta vid Pinterič approved. Zdaj bomo počas do tega tolmunčka prišli. Tle nekje bi mogel biti, pomaj še malo bolj dol. Evo, na poču je čas, da zaključimo turo v slogu in da se gremo skopati. Vidva sta danes opravila prvi trening v VIP Activewear majčki. Tako da zdaj vama preostanejo še 4 druge telesne aktivnosti, da si pridobite tisto nagrado. Ker čisto vsak, ki naredi v tejle majčki 5 treningov oziroma telesnih aktivnosti po svoji izbiri, dobi posebno nagrado. A smo ready, da se gremo? Ja. Da se gremo skopati. Ajde, gremo. Ajde. To je to. Evo, Juško, čestitam, ker si pravkar postal VIP Pinterič approved. Hvala. To je to, ti pa tu Torban. Bravo, oba dva sta postala VIP Pinterič approved, ker so se res odlično odrezala na tem izletu. Je tako? Tako je, bravo. Imaš še kaj za performance? Ja, da se moram jaz še noter vršt. To je pa res, ajde. Prevzamem kamero. Sam najjače, pa kaj vedno zaključimo izlet v stilu, stari, ej. V slogu se zaključi izlet, to je to. Kaj bi se zdaj nekdo mislil, ko bi prišel mim nas, a? Ja, nič kaj dobrega po mojem. Pa smo iz polja ušli. Ja. Pacijenti, ja. Težko kategorniki. Ampak se vse, ali nas bojo videli zdaj ali pa pol na YouTube, tako da. Nima veze. A pa oni vejo, lej. Nam je fajn in to je to, ne? Ja. To je dejstvo. Ampak na YouTubeu si še rečeš uno, pa so to za eni bedaki, ne? Ja, ker bi to uživo videl, si pa. Točno tak reakšen je od večine ljudi, ki me vidi, ki se po zim kopam. Tako da potrdim, da je to res, ja. Dobar tek. Hvala. A ti si pa že pojedel, lej ga. Čakam drugo rundo. Boš, lej, čez minuto začni snemati, da prinese. Ker ni bil dost hodok pa kebapa, ne? Še 4 kepce sladoleda je mogel vzeti, ne? Pa poglej, to moja skromnost, ne? Treba špehna fila, stavčo. Dokler je Halloween duh še tukaj, ne? Pa se odločila, da greva še na Halloween zabavo in zdajle... V stilu seveda, ne? Ja, zdajle delamo kostume, a ne? Improvizacija, nimaš kaj. Što je pred ko? Kako se to vopi? Ja, jaz, tole je zdaj moja runda. To, kaj imaš v roki, evo, tole je moja runda. Nimamo več celo taj, pa upam, da v dost. Lej ga! Kvapu gajaj! Nekdanji egipčanski faraon. Jela. Kaj ste bedni, lej koliko so bedni te vzad, sam pokažem, lej.
Noben se ni nič našemo, nisem se upal našemati. Midva so pa najbolj elitna, stari, tole pa, no, tole pa norko, s to meno že zavijamo. O oh, moj bog. Kaj še nas ne bojo zdaj spustili note? No, za noč čarovnic pa smo naredili še tele dve buči. Zdaj sem jih lihdal pred bajto, pa sem rekel, da jih še malo posnamem. Se vidimo v naslednjem vlogu. Čau, čau. I just wanna spend this day with you. I just wanna play a game with you. Oh, I just wanna